gospe in gospodje, cenjeni bravke in bravci večera, dragi nominiranke in nominiranci za bob leta 2022. Srečni in zadovoljni smo, da se na tradicionalnem večerovem bobu leta spet v takšnem številu srečamo v Slovenskem narodnem gledališču v Mariboru. Ker ni malo stvari v tej naši državi, ki nam sicer srečo kazijo. Stanje demokracije marsikdaj, nesposobnost razlikovanja med osebnostno motnjo in politično idejo, denimo. Ali pa neustavljiva neumnost. Da ne vemo, kaj hočemo. Pa politika, ki greši, in naša razklanost v okopih preteklosti. Nesposobnost, da bi se s problemi soočili. Telefoni in družabna omrežja, ki nas bližajo, a oddaljujejo. Ali pa sebičnost, individualizacija družbe. Ampak veste, mi na večeru smo srečni, ker imamo tako zveste bravke in bravce. Hvala za podporo naši medijski hiši, kakovostnemu novinarstvu in kritičnim medijem. Srečni bomo... Če boste z nami še naprej. In srečni smo, ker imamo vas, dragi bobovci in bobovke, ki razumete, kaj pomeni odgovornost in dolžnost za javno uporabo uma. Ki poveste, kar mislite. Ki pameti niste pustili v tekma za všečke, ampak stopate v javni prostor pokončno z močnimi, neposrednimi besedami. Tja, kakšna sreča v teh zahtevnih časih, ki jih je nemalokrat tako težko razumeti. Ja, res sreča. In če se že toliko vrtim okoli sreče, naj vam o njej povem tole. Citiram. Imamo cel kup gurujev sreče, ki nas prepričujejo, da nismo dovolj srečni in da se moramo potruditi, da bomo bolj. A mislim, da bomo najbolj srečni takrat, ko se bomo nehali truditi, biti srečni in ko bomo namenili pozornost drugemu. Spoštovane gospe in gospodje, kaj da rečem, srečen sem, da lahko razglasim, da je bob leta 2022 po izboru bravk in bravcev večera, ki so glasovali preko spleta in s tiskanimi glasovnicami, izrekel cenjeni, prodorni in odmevni antropolog, dr. Dan Podjed. Hvala za to izkazano čast. Imam slabo novico. Jaz te nagrade žal ne morem sprejeti in jo v celoti zavračam. Pa ne zaradi kakega egocentričnega razloga, ampak zelo preprosto prepisana. Iste besede je namreč že leta 1753 v časniku Pennsylvania Gazette napisal Benjamin Franklin, mislim, govoril o gurujih, ampak o modrecih, tako da enostavno, preden začnete preverjati, ali pa preverjati chat GPT-em, kaj je zadaj, bi rekel, da raje nagrado razdelite, ali pa dejte tistim, ki si jo dejansko zaslužijo. Tistemu, ki bi dobil bob, tako da to je za vas maščevanje. Tako da, lahko da...
Najlepša hvala, ker očitno ni šala. Se vam res iskreno zahvaljujem od srca. Predvsem zato, ker ste prepoznali kot bob leta neko misel, ki pravzaprav ni namenjena meni, ampak drugemu. Ker se mi zdi, da je res čas, da končamo to dobo, ki bi lahko rekli mogoče egocen, v kateri smo začeli sebe postavljati v središče in da se spomnimo spet na to, da so drugi tisti, ki osrečujejo nas. In mislim, da ta egocen sicer ni trajal dolgo, ampak njegov začetek pa lahko določimo tako skor s kirurško natančnostjo. Leta 2003 smo dobili, še dobro, da ga imam s sabo, ker ga imam pač vedno, telefon s prednjo kamero, tehnologija, ki je mogoče najbolj zaznamovala zadnje 20 leti. To je bil tisti trenutek, ko je sodobni homo sapiens prijel telefon v roke, se zagledal na ekranu in si rekel, ja pa kako si je slep, ne vrejte. In delil svojo podobo s drugimi. In na dan, pa ste objavili na tem planetu 100 milijonov selfijev in to samo na androidnih napravah. Pa ne samo, da nas v središče potiskajo telefoni, tudi videoklici, recimo, se veste, ko se s kom pogovarjate nadaljavo, začne kar nekrat tako obračati glavo sem in tja. A veste zakaj? Zato, da je videti bolje za druge, ko se gleda sam sebe na ekranu. Ker zdaj prvič v zgodovini lahko gledamo sebe med pogovorom z drugimi ljudmi. In te tehnologije, to vrstne tehnologije, nas vedno potiskajo v središče. Telefoni, omrežja, vedno smo mi v središču, ustvarjajo iz nas egocentrične individuume. Ljudje pa nikoli nismo bili, sploh nismo bili pravzaprav individuumi. Ljudje smo individuumi, deljena bitja. Drugi nas naredijo srečne, žalostne. Drugi so tisti, ki nas opredeljujejo. In zato je mogoče res čas, da rečemo hvala lepa in nasvidenje gurujem sreče, ki nas ves čas prepričujejo, da bomo srečo našli v sebi. Jaz mislim, da sreče ne bomo našli v sebi, ampak ob sebi. Mogoče v sosednji sobi, mogoče za sosednjim hribom, mogoče na sosednjem stolu. Poglejte sebi, pa boste videli, kaj je sreča. Kdo je sreča?